Ukvarjam se z razvojem voditeljstva, drugače povedano z razvojem voditeljev. In družbeni učinek je zame nekaj samoumevnega, ker voditelji današnjega in prihodnjega časa morajo razmišljati širše o drugih ljudeh, o okolju, v katerem živijo, če želijo biti uspešni na dolgi rok. Seveda je pomembna ideja oziroma kater problem v družbi in v okolju nagovarja. Po drugi strani, kot podjetnici, mi je pa pomembno tudi, da vejo, kako bojo preživeli na dolgi rok, ker to pomeni, da bojo obstali in trajno reševali te izzive. Po mojem mnenju ima podjetništvo že v samem štartu in bistvu idejo. In če ta ideja nagovarja še okoljske in družbene učinke, je potem to zmagovita kombinacija. Seveda je ključna oseba, ki štarta z neko idejo, ki vidi problem v svetu in v katerem živimo. Potem so pa pomembni sledilci, tisti ta prvi, ki vidijo, da je to prava stvar in začnejo slediti, uporabljati izdelek, storitev, karkoli že to je. In smemo pozabiti na financerje in podpornike. In moje mnenje je, da moramo skupaj stopiti, skupaj začeti reševati ta svet, tako kot smo ga zajebali skupaj. Goodbiz je pomemben ravno z tega vidika povezovanja različnih akterjev. In na drugi strani se mi zdi res predrzna ideja, da te podjetnike opolnomočimo, da jim damo veščine in znanja, ki jih nimajo. Oni imajo idejo fantastično ponavadi. In pritegnemo financerje, ki bojo omogočili, da bojo te ideje živele. Zato bi si želela v tem prostoru in širše v Evropi več takih predrznih projektov, kot je Goodbiz. Res želim videti več ljubezni, več spoštovanja do sočloveka, do narave. Planet bo preživel, človek ne bo, če se bomo obnašali tako naprej.